glejte, mi smo ekipa, katera želi priti okoli. Ne, nimamo nekih velikih želja za vrhunski rezultat, ker pač jih tudi ne moramo doseči. Ne. In naš cilj je, da pride naš tekmovalec, ki zdaj trenutno počiva okoli, z dobrim rezultatom vseh lih in zdrav in čil. Ne. Naša kuhna res premora čisto vse. Ne. Od takih menijev do sladic, kar nam mame, žene pečejo, prinesejo, tako da nas kar malo razvajajo. No. Zdaj je malo pauze, zdaj bomo pa videli, kako bo naprej. No. Do vršice še je pa še kar šlo. No. Ampak tu je šele ena tretjina, ki smo še. Ojej. Se pa razburjam, kaj ne gre naprej, Porta Madonna. Če ste rekel, da bomo ekipa posteti. Ja, v redu, ja. Čezaj, čaki malo. Odlično, za našega tekmovalca. Specialen recept, za šefa kuhne. Ja, zdaj smo dali polovično dozo mase noter. Zaenkrat je bilo kar uredno. Vreme, super. Tlančki tudi, glih te pravi. Taki kot vsak let. Mi že poznamo. Ja. Zdaj naprej bomo pa bil. Zdaj se šele začne dosti. Zadnjih 600 km oziroma 400 odloča. V vseh zadevah. Zdaj se bodo lomila kopja. Ej, kaj ni spet, no? Za gosti nekaj, ne? Mislim, mi smo gostjem. Prineskaj. Prineskaj, prineskaj. Ste z Brenske? Galenska. No, pa in naravno. Ej, skoši, pedi, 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 kom. A, na tjela malo? Trevi. Smo stopili ven, ker smo prišli zdaj na vrh, ker ga čakamo, da pride, da ga oblečemo. Ja, veš, kje smo sleme, na prehodu dol proti iz, v Koroško. Da pričakaš tekmovalca, tekmovalec se mora na tej kontrolni točki podpisati in potem je potrebno uro, kdaj je tekmovalec zapustil to časovno kontrolo, sporočiti v Postojno v bazo podatkov. Ekipa, ki smo tu na tej kontrolni točki TS7 v Moravskih Toplicah, smo na tej točki od vsega začetka že, odkar dost po Sloveniji poteka, se pravi dirka okrog Slovenije. Smo pa v bistvu vsi kolesarji, zagrizeni kolesarji, imamo radi kolesarstvo in v bistvu so nas kolegi iz Postojne prosili v začetku, da bi jim pomagali in od takrat naprej je to v bistvu tradicija. Želim vsem tekmovalcem kar uspešno, pa tudi vreme, da jih ne bo namočilo jutri.